vlak je ravno speljal. Odpeljal da je, ja, kaj bom pa zdaj, zamudila sem vlak na Trst. Daj gre naslednji vlak za Trst. Kmalu, kar počakajte ga. Tole bom sedela in čakala bom naslednji vlak. Malico bom pojedla in bom vsa žalostna je taka. Veste, jaz grem v Trst obiskat svojo teto. Od doma morala bi oditi prej, sem potila na obisk, sem hej. Teta me čaka s polento vročo in s omako. Zraven pa je postaro stržaško omako. Kaj naj zdaj studim? Teta bo zelo skrbela, ker me ne bo na postaji. Kako mi je hudo. Daj mi 10 evrov. Zakaj ne ti dam 10 evrov? Za energijo. Ne morem si sam služiti, pa moram druge prositi. Sem pač klošar. Klošar? Klošar ali klateš, brez doma se ali berač, posedanje je moj poklic in pitje je moje delo. Kaj pa se je tebi zgodilo? Ah, lahko za Trst sem zamudila, pa bi rada svoj teti. Tule sedi, malo energije posedi, nazaj se nasloni in sapo zajemi. Klošari tako živimo, da za nič ne poskrbimo. Le da imamo svojo energijo in življenje je prav fino. Zakaj bi rada od mene 10 evrov za energijo, če že imaš energijo? Ker tega bom skupil, pa ga ne bo več. Potem si bom moral kupiti novega. Ne, hvala. Spomnila sem se, da moraš v vozovnici kupiti. Če hočeš na vlak, moraš vedno imeti vozovnico. Joj, denarnice nimam, denarnico sem jo kradil. Ti si mi jo kradil, priznaj. Jaz že ne kradem, jaz sem oprosil za denar. Nikoli ne kradem. Otroci, mi res ni javno kradel denarnice? Ne. Kdo pa? Ja, ti si samo zlika. Kdo pa? Ali bo nekdo s črno masko? Ne. Aha, kaj je pa zdaj storim? Ja, pa idem v policijo. Pa se mi niso policaji ukradli denarnice. Ne, če ti kdo kaj ukrade, greš na policijo in to prijaviš. Kdo je pomogel, če bodo policaji našli tistega, ki ti je ukradil denarnico. Aaa, kaj je policija? Tam zadnji. Gospa policajka, gospa policajka? Ja? Dobar dan, gospa policajka. Rada bi prijavila, da so mi ukradli denarnico, tako si ne morem kupiti vozovnice, da bi šla v Trst obiskat svojo teto, ki me čaka s polento, ter s postorjo s tržaško omako. Polento so vam ukradli? Ne. Kaj pa so vam ukradli? Tržaško omako? Ne. Teto? Ne. Denarnico so mi ukradli. Aha, denarnico so mi ukradli. Ja, denarnico so mi ukradli. Kdo vam je ukradil denarnico? Ne vem. Zdaj si moramo vse zapisati, če se zmočo pa za derko podpisati. Kje vam je ukradil denarnico? Na železniški postaji. Policaj si moramo vse zapisati, če se zmočo pa za derko podpisati. Kdaj vam je ukradil denarnico? Pred parimi minutami. Zakaj vam je ukradil denarnico? Zakaj, zakaj, ja zakaj pa ljudje kradajo? Kako vam je ukradil? Policaj si moramo vse zapisati, če se zmočo pa za derko podpisati. Kako vam je ukradil denarnico? Ne vem kako. Ga boste našli? Se mi že zdi, kdo bi to lahko bil. Leopolde. Vijolice, vijolice, lepe vijolice. Vijolice za gospodično? Pa so res lepe vijolice. Jih boste kupili? Danes zjutraj sem jih brala, ko sem zjutraj sem na vrt prišla, prav se je na njih spala. Spomladi sem jih posadila, pokrila sem jih toplo gredo in vsako posebej sem zalila. Odganjala sem polže in pajše, svežo zemljo sem jih nosila, potresala sem jih gnojila, ko so prvi poki pogledali na plan, sem se kot otrok razveselila, hodila sem gledati vsak dan. Poki so v cvetove se razvili in nežno sem jih potrgala, da v šopek lahko so se zavili. Prav rada bi kupila en šopak, pa so mi denarnico ukradli, tako nimam nič denarja. Oh, to je pa res zoprna zadeva. Naj vam šopak vijolic prinese sredstvo. Hvala, upam, da mi bo res. Če ne bom dobila denarnice, ne bom mogla obiskati svoje tete v Trst in teta bo zelo žalostna, ker me ne bo. Potem imam da problem. Kje ima stvari, ki si jih ukradel? Jaz pa kradel, jaz že ne kradem. Otroci, kaj mi pravite? Ali Leopold krade? Ja. Ja, tako torej, kako pa vi veste, da on krade? Ja, ker je ho
sadna kupa? Ste ga slišali? Sadna kupa! A si tiste, ki krade, zaslužijo sadno kupa? Ne! Za zapor grejo! Ne, seveda ne! Za zapor greš, kam pa druga? Policaji smo tu zato, da skrbimo za red in mir. Policaji vse popišemo, vse preiščemo, vse sprašamo, vse zaslišimo. Obraze spominjamo, kazni določujemo, kraje raziskujemo, red in mir varujemo. Merimo razgrajače, ljubimo pretepače. Usmerjamo promet, gledamo, če kdo ni pripet. Po 10. uri zvečer posod mora biti in mir. Vlasa, te stoji na drugem delu. Vlasa, te stoji na drugem delu. Joj, prišel je moj vlak, samo kaj, ko nimam denarnice, da bi si kupila vozovnico. Gospodična, gospodična, vašo denarnico imam. Ujela sem razbojnika lepo, da en in pri njem našla vašo denarnico. Oh, hvala, gospa policajka. Še beraču, dajte 10 €. Gremo na vlak. Policaj si mora vse zapisati, če se zmoti, pa zadelko popisa. Peljem se proti morju. Ču, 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 ču. Mimo travnikov in krav. Ču, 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 ču. In drevesa na obzorju. Ču, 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 ču. Mi mahajo pozdrav. Ču, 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 ču. Hitro me pelji vlak. Ču, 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 ču. Teti na morje. Ču, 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 ču. Na svež morski zrak. Ču, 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 ču. In na sončno obzorje. Ču, ču, ču. Ču, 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 ču. Kaj piha tako? Ču, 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 ču. Na spodniku mi tla. Ču, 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 ču. Seveda burja je to. Ču, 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 ču. Ki na krasu je doma. Ču, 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 ču. Heja, čuha, puha, heja, čuha, puha, heja, čuha, puha, heja, čuha, puha.